ce tărjină pe semotim se fac în col, vei ceva de tot. Sapal se tives na Krasu, posebno ob italijanski meji, v času prve svetovne vojne, bile večini požgane, razrušene tudi cerkve, vendar Krašovci, kakršni so se po vojni vrnili nazaj. Prebivalstva je živelo mogoče med obima vojnama ali pa še pred prvo svetovno vojno, pa danes se odseljujejo pač v kraje, kjer je možnost lažjega zaslužka. No, zato je tudi to zelo veliko teh suhozidov. Suhozid to pomeni kamnite škarpe ali pa zidovi, ki so grajeni brez malte ali brez cementa. In so ti suhozidi sprejeti pod UNESCO-vo dediščino. Tukaj levo en tak vinograd na brajde rezan. Tako da vemo razliko, kaj pomeni tako na brajde, kaj pa ta moderna nova oblika, ne, na žice. Ne, in za hišo Bokvel je še živa. Zdaj pokojna, se dobil še kakšno tako prijetno oskrbnico, ki je tako iz srcem to vzdrževal. Ta hiša na desni strani tukaj, ne? Ja, ta mečka. Tako prav veste, ko se tista vročina pritisne noter, skor ni zatihati poleti, na Krasu pa je zrak precej bolj svež in on je imel idejo, da bi zgradil zdravilišče dobesedno, ne, in navdih, ne. In tako je on te nize hiš, ne, ki so takih luninih pol mesecih, odnosno hiše so.
na ob cesti vidimo, imamo znake za pušešank, ne, odnosno za osmice. To izhaja še iz časa Marije Terezije in ta tradicija se je ohranila še do danes. Določene kmetije v določenem času pač ponudijo vse najboljšega, kar imajo. In če ni Martinovo, tudi zelo primeren dan, da to tudi obeležijo, posebej ta vikend, ne, kjer je. No, mi smo se pa peljali skozi Dutovlje, to je center. No, pred hišami pa veliko krat vidimo stare usnjene, kot pa tiste suhe. So v času turških upad. No, zdaj vidimo štanje tukaj pred nami. To je na braniku. Časa v Štanjelu tudi župan. On je imel idejo, da bi zgradil, transportiral v dolino, z doline gor pa zemljo. No, tako da je ta teža kamenja je potegnila zemljo gor. No, tako so zgradili terase s vrt in pa je sistem zgodno samo oskrb živile. To pomeni, da so predelovali zelenjavo, imel svoje živali. Seveda so imeli pa tudi zaposlene ljudi.
v kombi glavi, ne, nekaj ste že tukaj bili v pršutarni, se spomnite. Smo tudi kdaj hodili sem. Pršutarno, ki je na desni strani, na to pa center. Bolj po svetu. Pa pršutarno, kras Sežana pršutarno. Tam v Sežani pa mislim, da samo trgovino. Da so imeli enka malina, ne? Pa pršutarno, da imeli kras. V Zgrici strunih, na brat od mame. Kjer je to? Bližče me spogebi. Ne bo domov gor, čisto gor. Metro so jih sadili. Joj, joj. To mora biti 5-6. Ekstra deviške očnega vina. Mamo. Vlasna teska makinovanja. Joj. No, to je bil največji požar v Sloveniji do zdaj. Več kot 2000 hektarov gozda je zajel požar. Ja, tudi no, bodo gledati, verjetno, nekšni gasilci. Gozdarija, zdaj bo čas mogoče tudi za posaditi. Za sajenje dreves je jesen boljši čas kot v pomladi. Kar pa ni dokončano, mora pa obvezno stari župan ostati, ne, da bo še dokončal.
zdaj, da si malo predstavljamo, ne, koliko je to 2000 hektarjev, ne. En hektar je 100 metrov krat 100 metrov, ne. Zdaj, če vzamete 10 krat po 100 metrov, en kilometr dolžine, ne, pa 100 metrov širine je šele 10 hektarjev, ne. Kdaj je 2000-3000 hektarjev, ne. Če vzamete 10 kilometrov, ne, dolžine. Ma si se nasmejal? Ja, kaj se ti drugega reči? Kaj ti naj drugega reči? Thank you.
Ok, se poi lo cogremo. Я тебе вам послал. Гремо на кур'єру. Є тут множиця по тій міру з прихаяліщ. Це видно, де са остеліне гранати і тіга. Люди са пар... Vojni mejo, ne, je šla meja skozi pokopališče. Pol groba je bilo na eni strani, pol groba je bilo na drugi strani. Ne. Kaj je bilo Amerikancu na mapi, je črto naredil z ravnilom in to je bila meja. Ne. Več niso povedali, kje ljudje živijo, eno, drugo. Marsikje so čez noč se znašli. In marsikatera ženska, ki je ravno kar rodila otroka, mati je pustila otroka in šla za tujino v Egipt. Pošli mi, napiši mi, jaz sem poslal, kaj rabiš,
Va bene, ajde. Ok, bene. Ciao. Gule, te dieta,